Ja, jaz sem Davorin in to so spletne ulice številka 148, sem se že kar navadil. Ta teden se oproščam vsem, ker niste dobili mojega spema prek Facebooka, ker so me banali, pa ne samo mene, ampak še tri moje prijatelje in eno prijateljico, ker smo baje ne spemali, ampak objavljali porno vsebine s Playboy strani. Jaz tam nisem videl nič spornega, ampak jebi ga, se zgodi. Tako da od zdaj naprej ne pričakujte več spema na Facebooku od mene, se oproščam, ampak od Katje Guček oziroma od Kiberpipe, ampak še naprej hotel na Facebook, ker tam boste zvedeli najprej, če, ja, ali pa najdrugej. Prva stvar je web.zen.si. Današnje predavanje nam bo oddržal Peter. Nisem se spomnil druge besede, od predav je bilo boljše, ne? Ja. In bo govoril o optimizaciji in o tem, kako te special tooli, ki jih ti obvladaš, ki sem jaz zaradi ta trenutek močno pozabil, naštimajo stvari tako, da bomo lahko še bolj optimizirali page. En velik aplaz za Petra, prosim. Hvala lepa. Sam da jaz tole malo umaknem, ker verjetno ne rabimo. Tako, SEO MOZ so tista orodja, ki si jih bomo danes pogledali. Orodja plačljiva iz ene izmed večjih svetovnih strani, ki se ukvarja s tem, da pač provajda orodja za optimizacijo. Ok, potem bom malo bolj logičen. Najprej čisto na kratko, moja malenkost in moj alter ego ti, SEOsi, optimizacija SS na Twitterju, na Facebooku, kjer me zaenkrat še niso banali, upam, da me ne najdejo, in pa moje resnično ime. Za vse tiste, ki ste na internet mojstru, prešeren oziroma preseren, je pa še tisti moj zadnji alter ego. No? Pa da grem stran od mojega promocije mene, pa preden se posvetim tem številkam tle gor, najprej napoved, kaj sploh bomo počeli oziroma kako bomo to počeli. Čisto na kratko, ker vem, da marsikdo izmed vas že ve stvari o optimizaciji strani, samo zakaj pa kak o optimizaciji spletnih strani. Ker bom o optimizaciji govoril 5 minut. Je to nekaj takšnega, kot da bi vam poskušal razložiti, ne vem, vojno in mir v dveh stavkih. V Rusiji je bilo, pa neke družine so bile. Karkoli rečem tukaj o optimizaciji, bo čisto vsak izmed vas in še vsak drug na svetu imel eno drugačno mnenje o tem, kar bom jaz povedal, ker bom stvari res skrajšal. Zato me ne vzeti zdravo za gotovo, ampak zakaj potrebujemo optimizacijo spletnih strani? To je čisto svež podatek, ki je prišel ven ene 10 minut preden sem šel iz Maribora, tam ene 15.30. Statistika klikanja, ki je pač Čikita, kdorkoli oni že so, naredila, koliko klikov dobijo kateri rezultati na prvi strani iskalnih rezultatov v Googlu. Kaj to pomeni? Prvih 5 se vam še splača imeti, vse ostalo, bog ne daj, da ste nad prvo stranjo, torej pod prvo stranjo, druge stvari naprej, dobite praktično nekaj odstotkov svojih klikov, oziroma tisti graf, ki sem ga imel pred tem pripravljen, za katerega je še vir napisan, nažalost, je povedal, da 10% ljudi pride na drugo stran. Zaradi tega vi želite biti na prvi strani, na prvih treh, na prvem, če je najboljše. Kako delamo optimizacijo, če jo na kratko ločim, na on-site pa off-site, torej tisto, kar se dela na strani in tisto, kar se dela izven strani. On-site poskrbimo, da imamo lepo besedilo, poskrbimo, da jo iskalniki vidijo, poskrbimo, da nimamo ene 75 kategorij, če dan primer, če prodajamo računalnike, dejmo ne imeti kategorije elektronska oprema na 220, nova elektronska oprema, računalniki, PC-ji, rdeči PC-ji in potem delovi računalniki. 17 klikov doben ne bo naredil na vaši spletni strani, zato jim dajmo te stvari poenostaviti. In pa offsite, tisto, kar je najbolj očitno, so pač povratne povezave. Povratne povezave so včasih zelo direktno delovale kot eni glasovanje za spletno stran. Ena spletna stran je dala povezavo na drugo, je rekla, ta stran je cool za neko ključno besedo. Danes stvar deluje nekoliko manj direktno takno, da ne bom Google PageRank-a prinesel v to predavanje, ker potem ne bo v redu.
želimo veliko in želimo prave povratne povezave. Kot sem rekel, povratne povezave so kot eno glasovanje. Ko pa se vprašamo, kaj, na kakšen način želimo delati to offsite optimizacijo, pogledamo, kakšno je trenutno stanje naših povratnih povezav, kaj potrebujemo, kje jih dobi konkurenca in kakšna je kvaliteta teh povezav. Mi bomo skozi vse te stvari danes šli, ker je v osnovi to moje predavanje narejeno kot, kot ena situacija. No? Ko se vi postavite pred vašo spletno stran, ali pa pride vaš kolega k vam pa reče, čuj, jaz sem pa dal 300 evrov za mojo spletno stran, zdaj pa do ven ne pride gor. Ali pa reče, da je dal 5000 evrov za mojo spletno stran, pa še vedno do ven ne pride gor. Torej se vsedemo za spletno stran, se vsedemo za spletno stran in je treba pogledati, kva pa je zdaj narobe. En kup drugih stvari je lahko narobe, če pa se osredotočimo samo na povezave, oziroma bomo pogledali še malo širše kot samo na povezave, pa lahko uporabimo orodja, ki jih provajdajo naši kolegi iz SEO Moza. Čisto na kratko, kaj je SEO Moz? Začel se je pač kot enostavno en blog in še danes obstaja v največji meri za javnost, ki ne plačuje, kot en blog, v katerem pač dnevno dajajo na svete ideje, kako optimizirati in pač vse, kar je spletom povezano. Ne? Niso čisto najbolj specifični, spletni marketing, optimizacija landing page, vse te stvari, vsebino, vse to lahko tam vidimo. Druga stvar, je, ki jo lahko tam najdemo, je SEO Moz user blog, na katerega lahko kdorkoli, vsak izmed vas ali pa nas, pošle svoj prispevek in če je koliko toliko kvaliteten, bo tudi objavljen, s čemer pač enostavno širijo vsebine, ki jih objavljajo na spletni strani, seveda s tem izboljšujejo svojo optimizacijo. Whiteboard Friday je tisto, kar jaz pravim, naj si pogleda vsak na tej strani, če nima časa se ukvarjati s tem, da vsak dan čito ene, dva, tri bloge. Gre za video posnetke, ki jih objavijo vsak petek, kar je malo logično iz imena, v katerih direktor Rand Fishkin razloži ene stvari zelo enostavno, malo jih še nariše zraven za tiste, predvsem za mene, ko ne zastopim, njih najbolj, če mi sam poveš, in je to. Vsak petek, 5 minut ali pa 7 minut si pogledamo video posnetek, pa se lahko marsikaj naučimo. Potem smo pa na tistem delu, ki je pač plačljiv, no, to so vprašanje in odgovori. Glede na to, koliko plačuješ, to je ta zadnji stolpec, lahko postaviš različno število pač vprašanj tem ljudem. Poleg Renda, ki je pač šefe, je tam še en kup ljudi zraven, mislim, ene 10-15, ki pač odgovarjajo, se na stvari precej spoznajo. No? Vsaj to, kar se zdaj da videti, ker se da videti tudi vprašanja drugih uporabnikov, ta lahko dnevno ene 10-15 vprašanj prečitate, ki so zelo pogosto od zelo specifična do zelo široka o tem, kaj se dogaja. Ima potem še 20 različnih orodij, od katerih bomo mi danes pogledali samo en kos. Ne bomo vseh šli skozi, ker potem bi ene 4 ure lahko tukaj stali. Še preden grem naprej, to so cene, ki jih je treba plačevati, pa še tole, moja malenkost seveda dobiva 17 milijonov, zato da danes predstavlja tukaj ta orodja, nimam nič z njimi in nič ne dobim od njih in pač pridno jim plačujem vsak mesec. Da bo jasno. Največje orodje, ali pa najpomembnejše orodje, ki ga oni imajo, je Linkscape. Linkscape je baza preko 41 milijard URL-jev in 290 milijonov domen. Na vseh teh URL-jih predvsem pregledujejo povezave, ki grejo med temi spletnimi stranmi in na teh povezavah lahko delamo analize. Oni so tukaj nekje med enimi prvimi petimi izmed največjih baz, ki jih pač imajo in jih potem večinoma svojim plačljivim uporabnikom dajajo na voljo, zato da si lahko pogledamo, kaj in kako delati na spletni strani. Vsaki 4 tedne jih ga nadgradijo, seveda obljubljajo, da bo to hitreje, imajo tudi API, da se da narediti aplikacije iz tega. Druga stvar, ki so jo razvili, ki jo bomo videli skozi predavanje, zato jo hočem najprej razložiti, je domain authority in pa page authority, torej avtoriteta posamezne domene in pa avtoriteta posamezne strani. Ko se vprašamo, ali bi iz ene strani dobili povratno povezavo ali ne, se moramo seveda vprašati, kako kvalitetna je ta spletna stran, če se nam splača ali ne. Lahko to naredimo tak, da gremo pogledati Google PageRank in potem se nam pol ljudi smeji, pol ljudi je pa ful navdušenih nad nami, ker ful znamo. To je njihova alternativna možnost, za katero po lastnih raziskavah pravijo, da je približno 70% podobna Googlovem PageRanku, karkoli to že dobro ali pa slabo pomeni.
In na drugi strani, spet po njihovih lastnih analizah, ko so preverjali korelacijo med domain authority, page rankom, Alexa rankom, pa še enim, ki ga zdaj nimam v glavi, kako te vrednosti korelirajo s tem, kako visoko boš uvrščen v iskalnih rezultatih, so pač ugotovili, da je njihova vrednost najboljša. Recimo, da jim verjamemo, bomo rekli. In pa še ena stvar, ki je lahko, ki jo pač dobite s tem, ko ste pri njih, je toolbar, ki ga bomo pač pogledali. Čisto na kratko, še zakaj želimo uporabljati njihovo orodje in ne tega, ki nam ga brezplačno daje na voljo Google ali pa Yahoo ali pa verjetno še kdo, pač Google pa Yahoo se tu največkrat uporabljata. Problem je enostavno v tem, gremo analizirati povratne povezave na Googlu in na vsakem računalniku, ko jih pogledamo, bomo videli eno drugo številko. Na vsakem, vsak dan, ko bomo pogledali, bomo videli eno drugo številko. Podobno je tudi v Yahooju, enako s komando link dvopiče in domena, nam pokažejo zelo različne številke. Ne? V Yahooju se ne lahko zgodi, da nam bodo čez en teden številka padla dole za 50% ali pa šla gor in tak naprej. Ne? Enostavno imamo veliko prevelika nihanja, da bi lahko karkoli resno je lahko delali na tem. No? To je to. To so pa zdaj orodja, ki jih bomo pogledali. Kot sem rekel, bomo šli analizirati spletno stran, oziroma kako bi se s temi orodji spravili analizirati spletno stran. Na začetku bomo pogledali, koliko je spletna stran on-site analizirana, potem bomo pogledali, koliko je težko, kako ta spletna stran že rangira v Googlu, potem bomo pogledali, koliko je težko priti za to ključno besedo na prvo stran Googla ali pa na prvo mesto Googla, potem bomo pogledali, katera so ta orodja z povratnimi povezavami oziroma kak jih pogledati. No? Na koncu, če bo še nekaj časa, lahko na kratko še pogledamo social media monitor, ki je tudi kar zanimivo stvar. Glede na to, da jaz iskreno povedano nisem hotel pokazati čist vsega, kaj delam na svoji lepi spletni strani, in ker sem hotel najti eno spletno stran, ki ima zelo veliko povratnih povezav, sem rekel, gremo pogledati, bomo delali vse na case studiju od RTV Slovenija. Okay? To pa je zdaj to. Zdaj pa gremo v live v to stvar. Tole je pač njihova osnovna spletna stran. Toolbar, ki ga vidite tukaj na vrhu, je ta toolbar, o katerem sem govoril, ki vam za vsako spletno stran, ki jo obiščete, na kratko poda številke, koliko ima ta splet. Dobro. Koliko ima ta posamezna podstran, na kateri se trenutno nahajamo povratnih povezav in iz koliko različnih domen prihajajo te povratne povezave in enako za celotno domeno. Potem pa še nekaj dodatnih analiz, do katere se zdaj ne bomo ravno spuščali, ker pridemo kasneje do njih. Ok, začeli bomo z prvim orodjem. Kot sem rekel, začeli bomo, tam bomo pogledali, kako je stran on-site optimizirana. Povzeli bomo orodje, ki se mu reče Term Extractor in je nekje kle. Takole, to je to. Damo noter željeno domeno. Nimam. Imam. Sedaj nam bo pobral ven tiste ključne besede, ki so najpomembnejše na tej spletni strani. Nekaj podobnega, kot nam lahko da tudi, ne vem, Googlova orodja za spletne mojstre, Google Webmaster Toolsi. Trudim se slovenščino, no, mogoče mi ne bo vedno uspelo. Točno to, ja. Potem pa tako vseeno. V glavnem, enobesedne, dvobesedne in tribesedne ključne besede, ki so pač najpomembnejše. RTV Slovenija se očitno pač ne trudi najbolj za long tail, ampak pustimo to. In pa potem, kje točno se te ključne besede nahajajo. Nisem ravno prepričan, da so vsi ti elementi
ki jih tukaj oni gor pokažejo najbolj pomembni za optimizacijo, ampak še vedno jih lahko vidimo, kako pogosto je ena ključna beseda in v kakšni oznaki je na tej spletni strani. Ne? Pač Slovenija in RTV mi očitno gre, dali, uspeli so ga dati v naslov pa v header, to je pa tudi to. Ne? In nam to naredi seveda za eno gromozansko število spletnih strani. Kaj lahko s tem praktično naredimo, je, da ena izmed stvari, ki se pogosto dogaja, ko tako stvar zanaliziramo, je, da ugotovimo, da je najpogostejša beseda na naši spletni strani komentiraj. Ali pa ena druga generična beseda, ki jo imamo tam za to, da pomaga delati spletni strani. Ne? Takrat lahko razmislimo, da bi lahko to stvar nekako spremenili. Ne? To je čisto nakratko na to. Ko se bomo počasi prebijali proti vsem tistim orodjem za povratne povezave, bomo tudi malo bolj si stvari natančno ogledali. Zdaj smo ugotovili, za katere ključne besede je ta spletna stran že on-site optimizirana, če temu da rečem, katere ključne besede že na veliko vsebuje. Naslednja stvar, ki jo moramo pogledati, je, kak dobro je ta spletna stran optimizirana za neko ključno besedo, za katero želimo, da je dobro optimizirana. Ne? Recimo, verjetno bi... Sveda sem jaz bil čisto prijazen, nisem hotel dati aktualne novice, ne? Ampak temo sodelovati s publiko. Ne? Zelo komplicirane stvari so. Ko sem stvar doma testiral, seveda ni, je crkljena zmes, upam, da se tokrat to ne bo zgodilo. Kar nam bo zdaj pokazal, da grem malo naprej, je najprej nam bo dal skupno oceno od A do F, pač ta ameriški šolski sistem, F je najslabše, A je najboljše, od tega, kako dobro oni mislijo, da smo mi za to ključno besedo optimizirali svojo spletno stran, potem bo pa zelo natančno razložil, kateri so kriteriji, po katerih gleda in ali ta ključna beseda je v teh kriterijih. Mado, kakšen vic. 30 sekund je lahko včasih zelo dolgo, ne? Aha, javnac. Tako. Pravijo, da je za Janšo F. Ne? To je zdaj smešno na ene več nivojih, ampak to pustimo. Potem imamo pa tukaj razširjene pokazatelje, v katerih bi nam pokazal, če je ta ključna beseda vključena v ene izmed bolj pomembnih oznak za optimizacijo. Ne zdaj spet čist skočiti v zrak, pa reči, da meta description ni tisti najbolj pomemben za optimizacijo, je pa pomemben za kaj drugega v delanju spletnih strani, zato je verjetno tudi tu zraven. Potem še malo headeri, koliko je v vsebini, če je sploh v vsebini, če je boldan, sliki. Očitno pač danes ni bilo o Janši nič, ne? Kar je zelo čudno. Torej vprašanje je bilo, če lahko probamo nekaj, kar je na prvi strani in lahko. Ama ga ni, ne? V besedilu ga ni napisanega, ne? Lahko poskusimo, recimo... Potem bi bilo pa veliko zaupanje v RTV slov, ne? Kaj je pisalo? Finska ali Švedska ali kaj je bilo? Švedska, recimo. Zdaj spet rabimo kak vic, ki bo zapolnil tole naše dolgo čakanje. Chuck Norris. To vete, da Chuck Norris lahko vžge jugeca v prvem poskusu. Vredno te... Ni več politično korektno dela joke o blondinkah, no, temo pač Chucka Norrisa. Ne?
Jaz bom mimo grede pripravil kar naslednjo stvar, no, dok se tale tukaj naredi, pa... To je za Švedsko zdaj. Imajo to odlično narejen, ne? Ja, če bom verjetno, če bom dal RTV noter, ne? Prvi 100 besed zame samo izbodja, ja. Na en mesec posodobijo njihovo bazo povratnih povezav med posameznimi stranmi. Ne? Tole bi moral delati v tem trenutku. No? Tako, on gre zdaj le tja pogledati. Ja. No, bomo se vrnili na to. Da bomo ugotovili, da ne prvo, ampak drugo orodje, ki sem ga pokazal, ne dela, kar bo zelo odlično. Imajo seveda tudi svoje orodje, ki kontrolira vaše stanje za ključne besede v Googlu. Ne? V Googlu, Yahooju in pa Bingu za vse v mojem paketu, no, 500 ali pa do 200 različnih ključnih besed, kar je njihov problem in na tem delajo je, da pač jih pogleda vsak, samo vsak teden. Je pa fajn, ker ti vsak teden na mail pošle obvestilo o tem, kak so se ti stvari spremenile ali ne. Naredi ti en lep graf, ki ti ga v njem pač pokaže in ti reče, da si v zadnjem mesecu šel toliko v toliko gor ali pa dol. Ne? Če si še to pogledamo. Zdaj, koliko je ta stvar natančna, spet verjetno vemo, da je težko, da je natančno karkoli. Odlično. Še to ne bo delalo danes. Če sem pa čisto na vrhu. Oh. Ja, pa noče delati. Enkrat v zelo bližnji prihodnosti, no, se bom jaz spravil, pa bom naredil malo primerjavo ene par različnih teh orodij, do katerih bom pač lahko prišel, katero izmed teh zna res kaj pametnega pokazati o rankingu. Ne. Tega, tisto, kar kaže Google Webmaster Tools, kar je realno, pa mogoče še kdo, če se bo še kdo prijavil s svojimi orodji, da enkrat najdemo nekoga, ki zna te stvari pač pravilno prikazati. Ne. Ker približno... SEOs.si za optimizacija za iskalnike, pa ne vem, če glih je ne med top 50, ne? Ampak je tam nekaj do petega. Tu gleda Google. Ja, ja, Google, Bing pa Yahoo lahko delata. Ne? Tako. In tudi Yahoo, pač za vse tri. Ne? Za posamezne URL-je ali pa za celotno domeno. Ne, ti lahko stvari pogleda. Tudi se da kar nekaj narediti. Je pa res, da kolikor sem jaz gledal, no, smo tam pač 5 plus minus je treba vedno upoštevati. Ne, niso ravno zmagali pri tem orodju še, upam, da enkrat bodo. Ne. Potem pa gremo naprej, ta najdo kaj. Aha, zdaj pa bo, ne? RTV je pa seveda najboljše, kaj sploh gre, ne? V titlu, v URL-ju, se lahko gremo dol, v titlu ga imamo, v URL-ju ga imamo, v meta description-i ga očitno ni. Lepo ste napisala title. In pa potem seveda pokaže, kje natančno vse je noter. To pustimo. Stvar, hvala Bogu, no, deluje, vsaj to. To pa dobi svojega, svoje baze. Ne? Ja, ja, pač po celem svetu in kup URL, mislim, po celem svetu indeksirajo. Oni pravijo, da imajo
poskeniranega 90% pomembnega spleta. Zato, ker dva pomembnega spleta v tem, pomembnega spleta v smislu, lahko, kak ste prijazni, pomembnega spleta v smislu, da ne spamerskega spleta. No? Ene tri update nazaj so imeli veliko več URL-jev v bazi, pa so jih zmanjšali za ene 15%, ker so rekli, tistih 15% ni bilo nič. No? Je bilo en kup nekih direktorijev in lalala, ki pač niso bili, ki so bili izredno nizko kvalitetni in si doben z njimi nima kaj početi. Jaz sem precej, zdaj že nekaj časa no, to uporabljam, in sem že precej spletnih strani slovenskih predvsem pregledoval z njimi in za vsakega izmed njih je najdel približno tisto, kaj lahko predvidujemo, da so resnični linki. No, se jih težko s čem primerjamo, ne? Ampak če jih v Googlu pokaže 2000, pa jih v Yahooju pokaže 3000, jih bo on pokazal, ne vem, 2000, ne bo jih pokazal 10 recimo. Tako da stvar kar deluje in zaobjame velik del, tudi potem, ko nabildaš linke, počakaš na naslednji update, jih lahko jih brez problema pokaže. Se bomo potem praktično videli, katere linke pokaže. Zdaj gremo pogledati. Kako težko, ja, kako težko je za eno ključno besedo priti na prvo mesto. Na? Tudi to orodje je treba še primerjati z ostalimi orodji, enostavno zaradi tega, ker njegov problem je malenkostno v tem, da ne pokaže na podlagi česa, saj on točno odločal, koliko je ena ključno beseda težko optimizirati ali pa ne. Oziroma to pokaže samo v oziru na svoje kriterije, ki jih ima, ne? Torej na svoj domain authority pa page authority, ki smo ga pregledali, oziroma še na druga dva, ki jih iz tega iznaša. Smo rekli Janša, pa še kako ključno besedo rabimo? Ok, tale ne bo delal. Ne vem zakaj, ampak on se je odločil, da ga bo pokazal samo pro-userjem, meni pa sem že poskušal doma, če mi boste verjeli, da tudi ko se prijavim nazaj noter, bo on rekel, da je to samo za pro-userje. No? Danes stvar ne dela, preden sem prišel, sem to preverjal in je stvar delala, zdaj pa ne. Ampak še vedno smo kle, a? Še vedno me ne bo pustil, karkoli naredim, me ne bo pustil. Pustimo to, gremo naprej. Sorry, tako to pride. Zdaj gremo počasi nok povratnim povezavam, za katere že več čas razlagam, da so najpomembnejša njihova stvar in najboljša njihova stvar. Zdaj sem pa spet logiran noter, ne? Kakorkoli že ima to narejeno. Naučili so se nekaj pri Googlu, no? Veliko so se naučili pri Googlu, nažalost so se naučili tudi to, da imajo svoje laboratorije in da pač ima ena orodja še vedno to noter in ne garantirajo venik za njih. Zakaj je, zakaj je to orodje cool? V noter vpišemo tri do pet različnih spletnih strani. Kaj ste, kom? Kaj naredi je, pogleda vse povratne povezave, ki jih ima seveda spet on v svojem Linkscape-u in potem pogleda, koliko izmed napisanih, teh izbranih spletnih strani ima te povratne povezave. In nam pokaže, če naša, to je pač tista prva, ne, RTV slo, če je nima, nam to zelo očitno prikaže, mi pridemo, kliknemo in gremo pobrati povezavo od tam. Ne? Verjetno je ena izmed prvih stvari, ki se jo pač naredi, to, dajmo poiskati povezave, ki jih ima konkurenca, pa jih mi nimamo,
pa jih tam dobiti. Ne? To je seznam povratnih povezav, ki jih je on najdel. Potem imamo tukaj tale njihov MozRank, njihovo oceno, koliko je ta, kako dobro bi lahko ta spletna stran rangirala v Googlu. Naslednje potem je, koliko avtoritete ima ta spletna stran in pa potem povezave povratne. Ne? Vidimo, da pač da RTV Slo nima povezave od celje-review.org, kar je očitno zelo pomembna spletna stran. Brez zamere. Tukaj so vse priložnosti za to, da lahko mi link buildamo za svojo spletno stran. To so vse strani, na katerih mi nimamo, medtem pa konkurenca večinoma ima svoje spletne strani, svoje povezave. Ne? In če jaz to trofo, nam potem pokaže natančno, kje na tej spletni strani je ta povezava. Ne? To je en odličen direktori. Jej! In tega nam pokaže en lep, en dolg seznam z njim zdaj z glave, koliko je omejitev tukaj, nam tega pokaže, da imamo prvi pristop k temu, da lahko začnemo poiskati, kje bomo našli nove backlinke. Za vse tiste, neč, gremo kar naprej. Zdaj pa pridemo do njihovega glavnega orodja. No? Sej smo tudi časovno že tam, da moramo biti. In če me zdaj prišel ven iz teh lapsov. Kot rečeno, no, Linkscape je tisti, ki najbolj natančno, najbolj z različnimi kriteriji lahko poišče, katere so tiste povratne povezave, ki jih ena spletna stran ima. Jaz bom šel na enega izmed shranjenih teh večjih spletnih strani. Še napačnega sem kliknil. Tega le bomo rabili. Zakaj je ta stvar tako v redu? Veliko filtriranja imamo po različnih vrstah povezav, veliko tega, da lahko pogledamo, katere so tiste pametne povezave, katere so tiste pametne povezave, ki jih moramo spremeniti in katere so pač tiste, za katere se ne rabimo truditi. To so osnovne povezave, RTV Slo ima pač svojih 36.000 in še nekaj povratnih povezav, toliko in toliko različnih domen. Njihovo oceno je pač dosegel 6,5 od 10, skala je pač precej podobna kot pri PageRanku. Seveda se vse te strani primerjajo pač za celotnim spletnimi stranmi v celem svetu. Ne? Zato pač RTV Slo, ki je ena izmed malo večjih pa malo pomembnejših povezav spletnih strani v Sloveniji, pač nima zdaj lih 10. Ne? Potem imamo najbolj pomembnih 5 linkov na to spletno stran in za vsako zraven nam pove. Ne? Ok, hvala lepa. Za vsako povezavo nam bo zdravom povedal, katere so tiste omejitve za tisto povezavo. Ne? Ali prihaja z istega IP-a, ali prihaja z istega IP bloka, z iste domene ali z iste podstrani. Pokaže nam anchor tekst, ki ga ta ima. In pa, koliko je pač ta spletna stran res pomembna, ne? Za temle MozRankom. Pa anchor tekst, kateri so tisti najpomembnejši. Zakaj je zdaj to pomembno? Verjetno je jasno, ne? Če imamo čudne anchor tekste, ki kažejo na našo spletno stran, take, ki pač ne pomenijo veliko, take, ki niso naše ključne besede, je treba to iti malo spremeniti. Ne? Ali je vsaj pametno. Nekdo naj jim reče, no? Število povratnih? Lahko.
Tu smo jih imeli 36 tisoč, imamo pa 347 tisoč. Absolutno jih bo Yahoo pokazal nekaj več. Ne? To smo že priznali, da je... Čak. Ne gre mi pisanje za eno roko. Mislim, to je seveda IP od tukaj, ne? Nič drugega. Itak. Tukaj je potem tisto, kjer se, kot bi naši dragi kolegi iz Anglije rekli, začne prava magija. Tukaj lahko gremo zdaj filtrirati vse te različne povratne povezave, ki jih je on pokazal. Ne? Recimo, da nas zanimajo tiste, ki so nofollowane, zato da lahko tiste, ki so nam naredili te nofollowane povezave, pokličemo pa rečemo, čuj stari, daj leo prosim, lahko to daš stran. Ne? In nam bo pokazal vse te nofollowane povezave, kar nam tudi tu zraven lepo pokaže, ne? Koliko je to fajn. Ali pa, kar je še zanimivo, samo sekundo, to je recimo nastavitev, ki ne vem, če se da še kje druge videti, no, dajte me popraviti. Očitno imajo te stvari vredno narejene. Filtrirali smo, da nam pokaže samo povratne povezave, ki so nekje globoko na strani, ne? Ki niso na above default, če lahko tako rečem, na spletnih straneh. Ne? Seveda jim verjamem, da čisto 100% tega tudi ne bodo znali pokazati. Ne? Povezave s slikami, povezave, ki pridejo iz iste domene, vse te stvari mogoče niso najbolj pomembne takrat, ko analiziramo svojo spletno stran, ko analiziramo spletno stran od nekoga drugega, od neke konkurence, so strani, ki so recimo na istem IP bloku ali pa na isti IP adresi, na IP bloku verjetno ne, na istem IP-u si lahko vprašamo pa ugotovimo, da jih verjetno ne bomo tako enostavno dobili, ker je lahko marsikatera izmed njih od njega ista. Sač ni na HostGatoru, kjer je pač 15 tisoč strani na enem. Ampak sfiltriramo si lahko povezave dol, da jih najdemo, pa rečemo, tukaj se nam bolj splača iskati, tukaj je manjša verjetnost, da jih bomo dobili in tak naprej. Enaka stvar sicer za linke do domene, tega ne bom prikazoval, in pa anchor teksti za posamezne povratne povezave. No? Tu zdaj vidimo pač anchor tekste za vseh teh 3000 povezav, ki nam jih je zaenkrat pokazal. Katere spremeniti, kak spremeniti, predvsem pa tale vrednost tukaj je nekoliko drugačna, zanimiva, ker prikazuje ne samo trust ali pa avtoriteto spletne strani, iz katere je povezava, ampak koliko oni mislijo, da ta povezava prenese svoje avtoritete na drugo povezavo, na drugo spletno stran. Kar pomeni, da če imamo pač link direktori, ki ima sicer avtoriteto 7, ima pa pač 17.334.25 povezav, ne, bo vsaki povezavi dal nekoliko manj avtoritete, ko pač ena spletna stran, ko ima samo 5 povratnih povezav. To da urodje nam bo to tukaj pokazalo, kar enostavno pomeni, da bomo spet od tukaj ven vedli, kje dobiti dobre ali pa kvalitetne povezave. In pa potem seveda isto stvar za celotno domeno. Mislim, da tu ne rabim točno razlagati, kakve so tu pač razlike, no, od ene domene do posamezne podstrani. In pa še čist zadnja stvar, vse smo že malo pred 8. Še eno orodje, ki je sem zanimivo. No, ne bo, z glave obstaja ene 17 različnih podobnih orodij, ta jih malo skupaj izbere in nam jih pokaže. Orodju se reče social media monitoring. In je pač seveda še prototip.
Njegova osnovna ideja je, da nam bo poiskal blog poste, tvite, dige in vse ostalo za posamezno domeno, ki jo želimo poiskati v zadnjem obdobju, mislim, da največ en mesec, no, če sem se zmotil, je čisto mogoče. In nam to lahko seveda primerja potem tudi s konkurenco. Mogoče niste med tistih 80% pomembnega spleta. Ne? To bo verjetno. So oni tudi rekli, da je brez veze. Jaz sem vas... Ja. Se ga bo dal kar zraven. Pri posameznih tweetih nam bo pokazal tudi, kateri so bili. Včeraj je bila Eurovizija, imaš prav. Potem bomo spet slišali, da je orodje slabo. Ne? Ja, in začetek je, ne? In potem mi lahko še malo sortiramo, pač kakor želimo. Ne? Ja. To je to. Mnenja, vprašanja, predlogi, ideje. Lahko. Ja, vprašanja med tem, ko iščemo Janšo na internetih, mislim, nasevamo z... Ja, jaz bi v bistvu... A ima kdo kakšen vprašanje pred mano? Wow. Janša roka, a lahko probamo še pahore čez? Ja, da vidimo. Jasno, ja. Janša spema blog pa news sajte. Ne, ima kdo kakšen vprašanje? No? Prosim. Če nemam jaz. Okay, ja, no, bom najprej jaz, ko bom glih mikrofon. Koliko glede na vložek pa to, pa koliko se ti zdi, da dobiš od tega dejansko? Mislim, ja, če bo še kaj vprašal zraven. Vložek ni glih zdaj toliko veliki, ne? To je 60 evrov od oke na mesec, kar je pač, potem se sicer že počasi nabere. Glede na to, da če se jaz delam celotne analize drugih spletnih strani pač preko tega. Zato, da imam eno in isto orodje, s katerim imam ene in iste podatke in da lahko stvari primerjam. Ne? Iskreno povedano, ko bo še malo izboljšali predvsem recimo ono orodje, ki prikazuje, koliko visoko si v Googlu, ko ne bo treba za to razmišljati v vsakem drugem orodju, pa še za njega dati svojih $150, ne? Se bo stvar nekoliko bolj obrestovala. No? Jaz zaenkrat ostajam pri njih, mogoče tudi zato, ker se pač, jih sem nekoliko subjektivn do njih, no? Pa so mi pač fajn, ker že svoji, ne vem, dve ali koliko, tri leta berem ta njihov blog in spremljam te ljudi na, na netu. In za analizo vseh teh linkov moram reči, da so določene stvari poenostavljene, ko imaš eno spletno stran, daš zraven pet konkurence, pogledaš, kje imajo oni linke, pogledaš, katerih tistih najbolj močnih 20 linkov, pa jih greš tja narediti. Ne? Da lahko poleg tistih klasičnih strani, kjer delaš linke, dodaš še to zraven. No in tu se mi zdi, da stvar nekaj prinese. Izvoli. Ja, drugo vprašanje pa to, a dejansko pa rezultati se, mislim, rezultati so po tem, ko ti analiziraš prek tega servisa. Ko se vidijo, mislim, na Google Analytics ja bi ga. A veš, naročnik hoče zmer videti rezultate nekje, ne?
Nisem zdaj zigar, je to vprašanje o SEO mozu ali o mojih optimizacijskih sposobnostih. Ampak... Mislim, rezultati so. Ne? Na koncu koncev so v rankingu in v analitiksu stvari više. Zdaj, koliko od tega nekih povezav, ki so bile zdaj zelo pomembne, bi dobil s tem, ali sem dobil s tem orodjem, ali pa jih zagotovo ne bi dobil s tem orodjem, je težko reči. Ne? Absolutno pa najdeš za vsako spletno stran kar nekaj dodatnih linkov, ki jih pač lahko pridobiš. No? Če je to veliko vredno, jaz mislim, da je, no? Zato ker pač kvalitetne, močne povezave, dajmo tisto iskati, ne pa ostalo in to ta stvar omogoča. No? In ja, seveda, 200% gre v analitiki si vedno vse gor. Če prav razumem, to je v bistvu tvoje orodje samo za iskanje povratnih povezav, ali mislim, ker zdaj smo videli, zdaj vse fail ali nekaj, ne? Ne, sej, nočem težiti, ampak zdaj trenutno je vse fail, ampak recimo, koliko ti zaupaš temu orodju, oziroma, kje na katerih področjih mu najbolj zaupaš, kje ga sploh v bistvu uporabljaš, no? To. Ja, vse tako si rekel, no? Večino najbolj za iskanje povratnih povezav. Ne? Tiste dodatna orodja, ki so zraven, predvsem, ne vem, analiza on-site optimizacije je recimo lahko ena pomoč, ne? Lahko bi tudi, ne vem, Xinu ta uporabo, pa bi mi isto ene par stvari pokazal in potem seveda zraven, ko se to pogleda, pa je vedno naslednji korak, pač pejmo pogledati kodo od strani, pa pogledamo, kje so stvari res tak, pa niso. Ne? Teda, brez, da bi rekel, da lahko vzamem samo njegovo analizo, pa potem ne grem gledati kode, absolutno, da ne. Ne? Tudi pri tega rank monitor, recimo, ki ga recimo, da uporabljam precej, no, imam zraven še enega drugega, ki mi te stvari gleda in iskreno povedano, ko dam rankinge ven, jih dam še vedno iz unga, no, ker ta se pač na en teden obrača in to je prepočasi in ko je treba poročilo ven dati, niso najnovejši rezultati in tak naprej. No. Teda, se pravim, ne, tu jim oprostim mal in jim rečem, ok, ne, bomo to orodje razvili oziroma ga bote, ne, pač veliko težim po mailih, marsikje večino placa ima pa zraven, daj nazaj feedback, tja zatežiš, dajmo to tak zrihtati, pa bomo menda tja prišli. No? Ampak ja, povratne povezave so pa tisto, kar je tu najmočnejše. No? Imamo še. Ja, jaz imam pa tri vprašanja. Zdaj tam na začetku smo videli, da je bilo polhanenih orodij, ampak so bila vsa orodja pač nametana čist na random po prvi strani. Pa me zanima, je kakšna povezava med tem orodji, se pravi, da ti nekaj spremljaš oziroma imaš nek walkthrough oziroma da narediš en projekt pa gledaš se pravi določeno spletno stran skozi vsa ta orodja in jo potem lahko primerjaš lansko leto pa naprimer letos. Pa pol na konc, če imaš ti naprimer gledaš se pravi rank v Googlu pa v drugih se pravi iskalnikih pa to pa primerjaš direkt z analyticsom, da vidiš, aha, da on, ta teden je bilo na 25. mestu pa je trafika tokle iz Googla. Naprimer, drug teden je na tem mestu, pa je trafika tokih z Googla. Če sploh kakšno povezava med temi urodi, če lahko ti nekaj primerjaš, pa se prav tudi gledaš skozi čas te zadeve. Nekatera orodja imajo minimalno povezavo in to z Linkscapeom, torej s tem tavelkim za pregledovanje povratnih povezav. Nekje zmes, ampak tistega sploh ne uporabljam, no, pogledaš zaključno besedo, za katero misliš, da bi mogel rangirati, oziroma v orodju, ki ti pokaže, katere ključne besede so na tej spletni strani pomembne, imaš povezavo do orodja, ki ti pokaže, koliko je zahtevna ta spletna stran, koliko je zahtevna ta ključna beseda. Ampak generalno je pa odgovor bolj kot ne, ne, no, ni tega velik. A imaš še dve? A to je to? Ok. Zdravo, mislim, da smo vmes poskušali probati eno tudi orodje od njih, ki ni delali, pa me zanima, s katerim se ponavadi to dela. Če človek izbira nek keyword, ki bi ga rad uporabil kot brand, pa v bistvu rabiš neko feasibility studio, se pravi, a bom s tem keywordom lahko konkurenčen postal z nekimi 100 povezavami, ki se jih da v Sloveniji dobiti, če ima SEO moz kaj podobnega.
Ne. Se temu reče, še malo pa me bote prepričali, da obstajajo tudi kot tisto orodje dela, obstajajo druga orodja, ki so nekoliko boljša. Zakaj? Ker ono orodje pokaže, na kakšen način je analiziralo zahtevnost te ključne besede, predvsem na podlagi njihovih številk, njihovega domain authority pa page authority. Kar ti ne pove veliko o tem, kaj točno tista spletna stran je delala za to, da rangira tako visoko. Ne? In seveda se zdaj ne bom spomnil orodja, s katerim na internet mojstru stalno te stvari gledate, pa ga jaz ne plačujem, pa ne vem, kako se mu reče, ki ti zelo natančno pokaže za vsako ključno besedo, za prvih 10 rezultatov, kaj vse imajo noter. No, mi bote pomagali. Zahtevnost ključne besede. Market samuraj, ne? On ti pokaže, hvala lepa, on ti pokaže starost domene, število povezav in še svašta stvari zraven, na katerih, na podlagi katerih lahko ti sam malo bolj preveriš, koliko je ta ključna beseda zahtevna ali pa ne, ne. Tukaj moraš verjeti temu, da so oni vse te stvari vzeli, jih skupaj zmešali, pa mu dali svojo številko. Ok. Mogoče še kdo? Če poznaš še eno kakšen program, ki spremlja SERP in linke. Spravi, da, ne vem, ko dobiš nove linke, recimo v Market Samuraju spremlja, ampak ti ne pokaže, recimo, kjeri linki so prišli na novo, da si skočil v SERP v gor. Mislim, da je to že bolj tako vprašanje, na katerega bi vsi skupaj potem odgovorili, ko bi pomozgali, kaj je takšnega. No, v moji zakladnici idej ni nič takega, ki bi te dve stvari znalo skupaj povezati. Ne? Tako. Ne? Drugač pa, zelo priden bit, pa tabelce delati, pa kateri so novi linki, pa kaki so rankingi, pa vse to. Ne? Excel je tvoje najljubše orodje. Ne? Če hočemo neko stran spraviti na prvo stran v iskalnih rezultatih na Google, recimo, zdaj pa mora stran upoštevati več, izpolnjivati več kriterijev. Zdaj pa koliko približno procentov šteje backlinki? Ampak tam nekje, ne? To je vprašanje za milijon dolarjev. Potem, ko to vemo, lahko zmagamo, ne? Teh kriterijev, ki jih ima Google, je od oke 200 različnih in algoritem se od oke spremeni 300-krat na leto. Praktično vsak dan nekaj malega spremenijo. Vse take so informacije, ki krožijo. Teda je zelo težko vedeti. Ne? Eni bodo rekli, da so izredno pomembni, že tu noter se lahko skregamo, pač vsak svojim odgovorom. No? So pa pomembni. No, to je največ, kaj bi si jaz upal reči. Mene je zelo presenetilo, mislim, da sem gledal glih pod keywordom optimizacija spletnih strani in sem naletel na eno angliško stran, ki je totalno brez vseh backlinkov in spak ne vem, kako je predstavljena enih, mislim, da je bila na petem mestu, ali kje, spak ne vem kje. Tako da tam vsi backlinki odpovejo, ne, in tudi optimizacija na strani. Vse, kar bi bilo, je, da je domena sama pripomogla največ k temu, ime domene. Verjetno se je še kdo med nami spraševal, kaj je bilo s tisto spletno stranjo. Jaz tudi vem, nekaj časa je bila menda celo na prvem ali pa na drugem mestu za eno izmed teh ključnih besed. No? Pa je zdaj očitno več ni, no? So je očitno dol vrgli. Hvala Bogu. Tisti je pač bil napaka Googla, kaj ne rečem, ne? Ker ni imela dobene vsebine, v osnovi je bila itak sam domena, ni bila imela domenih pametnih povezav, oziroma nekaj časa so zmes bile neke vsebine, jaz vem, da je en moj video bil gor, ne? Verjetno je bilo kaj tajega, ja. No, se zdaj ni več gore, no?
Pač verjamem v strica Googla, da bo te stvari porihtal tako je treba. Pač nije več. In stric Google je spet vse porihtal. Jubej! Še mogoče kdo? Izvoli. Hvala lepa, to je bilo to. Ne, mislim, hotel sem se znaš še eno stvar reči. Ne. Ne preveč optimizirati, dajte pisati content, ker content vam bom naredil najboljšo optimizacijo. Pa ne preveč, ne pisati preveč content, tako naš vpl ga bomo ful, pa ne dela. Tako da zdaj o tem, zakaj in kako ne, pa pivo zgori. Hvala za super predavanje, čeprav je šlo vse v franže. Hvala vam, ko ste prišli, hvala za vprašanje. Naslednji teden pa se tipkamo na Twitterju, ker na Facebooku nas ni.